Žak Krebs, mladi snemalec. Ampak, kdo je Žak? Kdo je Žak Krebs? Kdo je Žak Krebs? Jaz bi na začetku povedal, da nisem snemalec. Kaj pa si? Videograf. Videograf. Jaz mislim, da beseda snemalec ima tako zelo slabo konotacijo. Zakaj? Ne vem, jaz mislim, da bolj opisuje amaterizem. Pa zdi se mi, da ima pridih, da delam izključno samo eno stvar. Je pa v resnici video je kombinacija 3, 4, 5 znanj zlito v neko kreativo, ali pa ne to kreativo, bi rekel, gre za neko obliko umetnosti na nek način, no, mislim, ne na nek način, če vprašaš, najverjetneje v Sloveniji obstaja zbornica filmarjev ali pa kaj podobnega, ne, potem smo v Sloveniji znani. Bi rekel, da je kar umetnost, no, bi rekel, da zaradi tega lahko tudi eni imajo, dejstvo je, da eni imajo status kulturnika zaradi tega, no. Je to tvoja želja? Ne, nikdar. Je, dejstvo je, da je razlika med ljudmi, ki delajo v, bom rekel, neki v kulturi, in ljudi, ki delajo bolj iz podjetnega vidika to, no. In to je to, kaj ti delaš? Bom rekel, to je ena izmed stvari, ki jih delam. Dejstvo je, da me veseli korporativna vsebina, veseli me neka komercialna vsebina, bistveno bolj pa sem skozi leta se tudi najdel v nekih takih zelo čudnih vodah za ljudi, ki se ukvarjajo z videom. No. Kaj to pomeni? Torej, če greva potem, Žak, nazaj na tvoj začetek videografije. Moj začetek je zelo smešen. Zaradi tega, ker jaz sem bil športnik celo življenje. Pač, rojen sicer v kraju, ki ni znam po športu, ampak imel to možnost trenirati en šport in se potem za ta šport odločil in sem se potem najdel v tem športu kar nekaj let. Moj začetek z videom bistvo je bil tisti prvi stik s fotografijo. Torej, prva stvar, kaj dejansko okusiš, preden se spoh videa lotiš, je fotografija, ne? Ker te zanima sama tehnologija, zanima te proces, zanima te, kak nastane fotografija, zakaj, kak jo prilagoditi, kak jo nastaviti, kak obvladati fotoaparat. Na to pa v bistvu začneš se malo bolj pomikati v neko nišno stvar. Ne? Pri meni je ta nišna stvar bila video in to, kar me je pri videu najbolj zanimalo, je v bistvu ta subliminalni, subjektivni, emocijski del, ki vključuje čustva, torej color grading, temu bi rekli barna retuša na nek način. No. Koliko igra to pomembno vlogo pri posnetkih, ki jih danes gledamo večinoma preko socialnih omrežij? Ja, tu je ravno ta delitev, ko ne želim, da bi ljudje gledali na vse, ki se ukvarjajo z videom, da so snemalci. Ne? Snemalec je nekdo, ki vklopi kamero, posname stvari, eksportira video, naloži, ali je to za neka kratka pretočna vsebina, TikTok, Instagram, Reel, ali je to kaka bolj dodelana stvar, ampak načeloma snemalci so ljudje, ki so za kamero, niso tisti kreativni ljudje, ki dejansko delajo končni izdelek. To je moje mišljenje, ne? Torej, danes je vseeno tak, da se stvari nekako prelivajo, ne? Mi dvoje, ko so bila skupaj letos avgusta, so govorila o tem, kaj dela Brandon Kane, recimo z njegovo ekipo Hook Point in tako naprej. In da tudi TikTok vsebine ali pa vsebine, ki grejo na socialno omrežje, so danes dobre tiste, ki so zasnovane prefrigano, z detajli, močno ciljno usmerjene in tako naprej. Jaz bi, bom rekel, glede na to, da v Sloveniji imamo zelo močen e-commerce. Bom šel en korak navidezno. In v sklopu tega e-commerce-a smo začeli tudi v Sloveniji uporabljati neke taktike, hook pointe, hook line, hooke, ki v bistvu pritegnejo ljudi v ta impulziven nakup. Ne? In treba je razumeti, če ti delaš video vsebine, je tvoj point pritegnit. Ne? O tem smo se mi dva zelo na široko pogovarjala, gledano iz vidika na neke influencere, na ljudi, ki dejansko uporabljajo te hook pointe za to, da pritegnejo in prodajo mogoče storitev, izdelek, bilo kaj podobnega.
Treba je pa razumeti, da to delajo ljudje, ki se ukvarjajo z videom, ne? Torej snemajo in potem imaš editorje, ki to zložijo skup v neko tako res prebavljivo vsebino. Ne? Zdi pa se mi, da v Sloveniji se ne znamo iti brandinga, ne, ne znamo iti se zgodbe, storytellinga. Tega se v Sloveniji ne znamo iti. Če pogledamo oglase, ki se na televiziji vrtijo, ne, to so v bistvu poslovenjeni oglasi, ki so jih naredili v Avstriji, v Nemčiji za različne znamke in jih pol v bistvu mi poslovenimo na nek način. No. In mene predvsem tome zelo moti, da se to je začelo enačiti. Ne. Ta kratke ali pa hitre pretočne vsebine, da so se začele enačiti z neko obliko kreativnosti. Ne. Ne rečem, da ni kreativnosti, najverjetno, sem s tem marsikoga užalil, ampak dejstvo je, da namen videa, ne, torej za to v bistvu, kaj si delal, za kaj si snemal, je drugačen, kot pa to, kaj želim delati jaz. Ne, meni je zgodba ljudi, zgodba podjetja, zgodba brenda, to je meni pomembno. To je tisto, kar je meni najbolj pomembno od vsega, ker skozi to v bistvu ustvarjam branding, znamko in skozi to dejansko ljudje potem prepoznajo brand. Ne. Kaj so bili, Žak, tisti tvoji glavni projekti do zdaj? Ali pa kaj, verjetno so bili različni projekti po stopnjah od tvojih začetkov naprej, pa kak si se razvijal. Kak je ta tvoja pot razvoja potekala? Od katerih projektov si šel proti kateri? Ne? Kaj te sploh navdihovalo? Zato, da si to počel. V bistvu začetek, prej sem si sicer sam sebe prekinul, ali pa bom zdaj dopolnil tisto prejšnjo vprašanje. Moj začetek je bil v bistvu poročni video oziroma poročna videografija. To bojo ljudje na začetku kar hitro rekli, ja, pa veš, v tem ni kreativnosti. Ne? To so, naredil si eno poroko, si jih naredil tisoč. Ne? Se strinjam, pač poroke gre do skoraj vse, 90% porok gre po istem postopku, isti način, bom rekel, lahko predvidiš neke situacije, ampak kar je bil moj huk za poročen video, ne, je bil pa to, da nimaš možnosti zgrešiti. Nimaš možnosti nekaj za j in potem paro reči naslednji dan, joj, veš kaj, tisto, ko sta pa šla dol po iz civilnega obreda, sprevod, ne, oziroma tisti sprehod, ni kamera sposnela, ne. Ni drugega tejka, ne. In to mene pritegne, ta hkrati si na neki previsnici, ne, a bo ali ne bo, in moraš biti siguren v sebe. To je mene pritegnilo in iz tega potem je nastalo vse ostalo. Prvi projekti, ki so bili za manjša podjetja, potem pa kar hitro se je začelo skejlati na večja podjetja, Marles okna, za mene, bom rekel, en izmed bolj pomembnih projektov, ki sem ga delal in ko zdaj retrospektivno pogledam nazaj, še zmeraj najpomembnejši projekt, ki sem ga delal. No. Kar se tiče širine, velikosti in vseh ostalih elementov, ki so bili vključeni v ta projekt. No. Je pa projektov ful in več enostavno ne šteješ stvari. Bi pa rekel, da je projekt, ki me pa zelo navdihuje, je pa projekt, ki smo ga mi dva začela. No. To je pa en iz projektov, ki jim jaz rečem passion project, ne? Da delaš v življenju stvari, ki te veselijo. Pa zdaj lahko Žak že o tem malo več poveva načeloma, ali bo ta podcast objavljen tik pred premiero ali pa tik za njo, tako da v vsakem primeru lahko o tem povemo malo več, kaj je ta projekt, pa bom tebi pustil, da ti, ker to je bil tvoj projekt, ti si prišel do mene pa vprašal, če je meni to zanimivo, če bi bilo to ok, pa projekt je tvoj. Ja, zdaj v bistvu, jaz zelo rad, mogoče včasih preveč govorim, to si v petih dneh kar hitro spoznal, da imam, bom rekel, nekega tega preveč govorenja v sebi, no. Mama je frizerka, tako da mogoče zaradi tega. Okay. Ampak moj gist oziroma moj problem, iz katerega izhajam, zakaj sem se lotil tega problema, je, da sem jaz tebe spoznal, preden sem jaz tebe spoznal. Jaz sem vedel o tebi stvari, preden sem te spoznal. Preden smo si prvič dala roko, preden smo prvič bilo kaj delala, sem jaz spoznal Aleša Potrča. Si res spoznal?
To je pa point te zgodbe, ki pa je, bom rekel, zdaj nastal iz tega, kar smo mi dva delala. Ne? Torej, primarno je moj fokus za to zgodbo oziroma ta dokumentarni film, ki ga delava, sva delala, je bil to, da predstavim ljudem, da obstajajo uspešni ljudje v Sloveniji, ki niso na televiziji, ki se ne prodajajo, ki nimajo 1 000 000 oglasov vse povsod in ki ne prodajajo nekega dima. Ne? Da obstajajo ljudje, ki dejansko delajo razliko v družbi. Ne? In to ljudje pozabljajo, ker ti, bom rekel, delaš svoj posel, svoj biznis operativno že kar nekaj časa, pa še, bom rekel, pa ljudje mogoče sploh ne vedo, da si dejansko uspešen tudi v tujini, da si dejansko priznan strokovnjak nekje druge in to mene je pritegnilo primarno. Sekundarno je pa skozi najino, v bistvu to spoznavanje, tudi nastal ta problemček, ne, da dejansko ljudje imajo v Sloveniji ta problem majhnosti. Ne. In ta problem majhnosti je, da se žal vsi poznamo med sabo. Ne. Na nek način, tudi če se fizično ne poznamo, se vseeno poznamo. Ne. In težava, ki pa je tu nastala, je pa to, da poznamo slabe stvari o ljudeh. Zdaj pa, a so te stvari mogoče resnične ali pa ne? To je pa drugi sekundarni problem, ki ga rešujemo skozi rešujemo pod navednicami seveda v tem dokumentarcu. Je pa to projekt, ki si ga želim že dlje časa, zaradi tega, ker v življenju sem vedno delal stvari, ki me niso veselile. V življenju sem vedno delal stvari, ki niso dale neko dodano vrednost v neko splošno družbo. Zdi pa se mi, da ta izdelek da neko dodatno vrednost in prikaže ljudem, da ni vsaka zgodba točno taka, ko je na platnici prvi, ampak da ima čist drugačno strukturo, drugačen vrh in potem tudi tisto istočiščeno. In to mi je zelo pomembno, da ljudje spoznajo skozi ta projekt ne samo tebe, ampak tudi naravo tvojega dela, način dela, pa na koncu dneva tudi, da se določene mogoče govorice prekinejo. No. To nisem prepričan, da se bodo, bomo. Sigurno sem razkril mogoče neke določene dele, o katerih sicer javno tak ne govorim. Gre torej za en mini dokumentarni film, bi to bilo nekak pravilna oznaka, mini dokumentarni film? Ja, iz mini dokumentarca smo potem šla na skoraj, da že neki polni dokumentarni film, če bi dali oglase na televiziji zraven, bi prišli na tisto 1 uro, ki si ga televizija najverjetneje vzame z oglasi verjetno za predstavitev. Pak ne bo, ampak odkot je prišla v bistvu ta ideja? Zakaj si se odločil, da hočeš točno to narediti? Ker v življenju sem delal stvari, ki so osrečevale druge. Niso pa osrečevale mene. In mogoče je to zdaj sicer čudno za razumeti, ne, ker v bistvu delam zgodbo o tebi, ne o sebi, ne. Ampak mene osrečuje pripovedovanje. Mene osrečuje, da lahko predstavim zgodbo ljudem. In zmeraj sem bil prepričan, da ena izmed najboljših učiteljic, ki jih lahko imaš v življenju, ne, je zgodovina. In rad bi, da zgodovina, kratka, dolga, se vseeno kaka, jasno pokaže skozi ta dokumentarec, da ne, da zgodba je bila drugačna. In všeč mi je, da lahko skozi neki izdelek ovekovečim delo nekoga, pa naj si bo to delo v fitness industriji ali pa delo v mesariji. Pač želim samo, da se ovekoveči delo nekoga, ki je vložil svoje življenje v to branžo. No. To mi je izrednega pomena, ker ljudje se lotevamo 1 000 000 stvari, redko kdo na dolgi rok zdrži v določeni stvari in zdi se mi, da ljudje ful pozabljamo, da tek na dolge proge. To je uspeh. Ne iz danes na jutri. Zakaj si se odločil za osebo, za katero si nekako rekel, da si poznal, ampak da si poznal bolj kot ne več slabih stvari kot dobrih? Zakaj je prišla potem ta odločitev? Kako se to odločiš, ne? Pa rečeš, ok, imam nekoga, ki ga poznam, pa sem slišal dost stvari o njemu, tudi dost negativnih, bi sklepal iz tega, kaj si mi prej povedal, kako si se pol odločil za to, da rečeš, ok, z njim bom pa naredil dokumentarni film? Jaz imam eno ful tako simple mantro imam v življenju, da
nikdar, jaz sem sicer po značaju, ljudje, ki me poznajo, sem tak kar na trenutke mogoče prevelik kolerik, ne, in eksplodiram, ne, res eksplodiram na prvo žogo, ne, bi temu rekli v športnem žargonu, ne. Grem na tisto prvo žogo, ampak težava je v tem, ko sam sebe v bistvu ojameš v neki laži, ne. Torej, moja zgodba je v bistvu taka, da jaz sem skozi ljudi, ki so mi bili blizu, katere sem zelo spoštoval in jih še dan danes na nek način spoštujem, ker so, bom rekel, tudi meni bili vzor v nekem trenutku, ne, so mi o tebi povedali neke stvari, katerim sem jaz popolnoma verjel. Bil ono pripričan, ja, definitivno je to, ne, definitivno se je to zgodilo, ne. Potem pa je bila situacija, da ljudje, ki jih pa izredno cenim v svojem življenju in ki sem jih skozi svoj način življenja, ki ga pač imam skozi šport, skozi glasbo, skozi XY stvari, spoznal, pa so mi pravili druge stvari. In jaz nisem zaupal niti tem ljudem, kljub temu, da sem jih ogromno pomenil in sem v bistvu tem ljudem rekel, ja, veš, moraš paziti se, Aleš, ne. Moraš paziti, kaj dela, moraš vedno paziti, ne. In tega, ko sem nazaj pogledal, sem se sramoval na nek način zaradi tega, ker mi nikdar nisem sklepal o ljudeh vedno na tak način. Vedno sem se sam sebe prepričal, ne. Nikdar nisem rekel, ja, on je pa ziher tak, ker so mi drugi povedli, ne. In bom rekel, jaz sem v tistem trenutku, pa ni bilo dolgo časa, ko sem dejansko se sam sebe popravil, pa sem rekel, glej, kaj bo tvoja odločitev, kaj bo tvoja naslednja poteza, jaz tem podpiral pri tem. In mi je v bistvu ful pomenilo to, da dejansko skozi njegovo dejanje, pa skozi njegovo spoznanje, pa skozi njegovo izkušnjo, sem sam sebe naučil na nek način, ne. In tudi tega je v Sloveniji zelo, zelo, zelo premalo, ne. Gremo na tisto prvo žogo in avtomatsko popredalčkamo ljudi na nek način. Tako da ja, jaz bom rekel, to delam, ker želim dokazati ljudem, da ni res, ko neko stvar slišijo, ni res, ko neko stvar vidijo, ne. In dan danes žal živimo v tem svetu, ko stvari, ki šokirajo, tiste so v ospredju, tiste stvari, ki pa ne šokirajo, ki so neke obične stvari, ne, pa jih nikdar ljudje ne zvejo. Kaj je bila recimo ena taka stvar, ki rečemo si prej slišal, pa si se lahko potem sam prepričal, da ne drži? Definitivno, da kaj se posla tiče, bom rekel, gledam iz vidika posla, ne, torej, da niso dobili plačila, za katerega so si zaslužili, da je bila neka situacija, ko so oni tebi šli na roko, pa ti nikdar nisi vrnil usluge. In najbolj pa se mi zdi, me je bolelo to, da so vseeno to bili ljudje, ki tebe ne poznajo, ne, ampak so vedeli res ogromno o tebi, ne, tako da je že takrat bilo meni malo dvoma, da ti ljudje dejansko govorijo neke stvari, ki bi bile resnične, ne. Ampak težava je v tem, ker ljudje se ne zavedajo, kako škodo delajo, ne. In najlažje je stvari govoriti, na nek način biti trobilo, ne, to je najlažje biti, in o drugih ljudeh govoriti ogromno, ampak ne zavedati se pa, koliko škode narediš, ne, to je pa zelo, zelo napačno razmišljanje, ker fitness je stvar, ki se gradi na zaupanju. In če ti slišiš zgodbo o nekomu, veš, Aleš je pa tak, ne, ti ne boš šel k njemu trenirati, to je dejstvo, ne, ampak boš šel k nekomu drugemu, za katerega ti bo ta oseba rekla, ja, on je pa vredo, ne, čeprav mogoče niti približno ni strokovno podkovan, ne. In to pa je težava, zaradi tega, ker v mojem poslu je enako, ne, če bi neke stvari ljudje v meni govorili, da jaz delam, jaz naslednjega biznisa z podjetjem, na primer, ne bom dobil, ne. In se mi zdi, da se ne zavedamo, koliko škode lahko naredimo drugim ljudem, no. Samo že z govorenjem, ne. Tako da ja, to nekak iz tega vidika se mi že takrat ni zdelo prav, sedaj pa, ko imam tudi s tvoje strani več informacij, bi pa rekel, da je to zelo, zelo, zelo napačno. Zaradi tega, ker realno gledano drug drugemu nisi rival, ne. Drug drugemu moraš biti
prijatelj, ne glede na to, ali si v isti branži ali ne. Zaradi tega, ker skupaj lahko ustvariš, lahko dvigneš stvar, ne? Lahko jo izboljšaš, skupaj lahko več glav, več veno. Na ta način. Ok. Kaj bi ti rekel, ne? Ker so vseeno skupaj preživeli nekaj časa, pa tam si imel res prav, da rad govoriš. Sin frizerke, sklepam. Zanimivo je bilo, ko so se dobila v Ljubljani, pa prej sem šla na letalo, ne? Sva najprej, v bistvu sva se dobila na letališču, pa igrala ročni fuzbal. Tam nisi še toliko govoril. Si pa dobil en unikaten dar govora, ko sva prišla na letalo. Pač je bilo hecno, ker jaz, ko potujem, imam neke svoje določene rituale, ki grem skozi, pa na kak način se kaj naštimam, pa kaj naredim, kdaj, pa tak dalje. In ti si bil v tistem trenutku ena taka motnja, ne, en tak šum v tem, ki je bil, iskreno povedal, na prve 3 ure, 4 na letalo sem slo, kaj, kak bomo mi dva zdržala skupaj en teden? Ja, jaz sem po naravi izredno radovedna oseba, no. Dobro znam, jaz sem kar radoveden, ampak radoveden sem iz razlogov, ki mi ne dajo miru, naprimer, v praktičnem smislu pri športu, če iz športa, iz košarke izhajam, ne, mene je zmeraj zanimala neka dodatna informacija o trenerja. Nikdar nisem bil tisti, ki je trenerja vprašal, ok, kaj delamo, v redu, super, ponovimo 10-krat, gremo domov, ne. Ne, jaz sem hotel eno dodatno informacijo, kako to, ne. Ljudje odreagirajo na to drugače. Jaz vem, da sem bil tečen, ampak iz mojega firpcanja, ne, in še posebej, ko si ti prvo uro pa pol spal, je meni bilo tak, fuck, jaz se moram začeti z nekom pogovarjati, ne, jaz sem redko kdaj tiho. In ja, na nek način je to lahko nadležno, ampak se mi zdi, pri taki stvari, kot je dokumentarni film, poskušaš v tistem res kratkem obdobju, ki ga imaš, izvleči čim več informacij, ne, to je meni bilo absolutno pomembno, zaradi tega, ker ozadje zgodbe ti moraš vedeti, preden začneš montirati stvari, ne. Tako da iz tega vidika, ja, jaz zelo firpčen, zelo radoveden človek, no. Se posle se kar ujela. Ma ja, že mislim, da ko sva šla prvič jest, vem, da sva bila na isti valovni dolžini. Čeprav nisi bil zraven pri največjih podvigih kasneje. Ja, tisto smo. To še moram ponoviti. Poglej, finta v tem, da jaz razlog obstaja za tem, zakaj potujem na točno določen način. Dost potujem, včasih sem potoval še več, pa v tem trenutku dost potujem, tako da sem na letalu več kot 2 uri. In imam ene svoje rituale vzpostavljene. Prva stvar je, ponavadi zaspim, preden letalo zleti. In se zbudim takrat, ko je letalo visoko v zraku, če letim 5 ur plus, se zbudim za obrok, ne, kot veš, kar oba rada jeva. Se zbudim in pojem, potem pa začnem počasi delati, pa funkcionirati boljše. Ampak rabim tisti začetek, ker to je meni tak en downtime, ki ga dobim in pa s katerim lahko potem črpam energijo za naprej. Ko stopim iz letala, se za mene začne malo bolj stresno obdobje, ki je bilo pred mano v bistvu v tem trenutku, kaj, 3 tedne. Ne? Ti si šel po 5 dnevih domov. Ja. Ne? Jaz sem še ostal kar nekaj časa z našimi tečajniki tam in je bilo vsak dan. In kljub temu, da mogoče tečajniki tega ne vidijo na tak način, pač, ok, moraš splanirati pot. Imeli smo 2 lokacije. Peljati se na prvo lokacijo, pobrati ljudi, peljati na drugo lokacijo, kjer imaš dejansko tečaj. Lokacija, kjer smo imeli za tečaj, nikoli ni optimalna, ne more biti nikoli optimalna. Ne? Pol se moraš dnevno prilagajati. In pa glede na to, da smo izvajali tokratni tečaj izven Dubaja, v Emiratu Šarđa, ki je edini res konzervativni emirat v Združenih Emiratih, je bilo vedno nekaj zraven. Torej naše punce recimo so mogle potem ne kratke hlače, več niso ok, top ni ok, mora biti dolga kratka majica, torej dolga pokrito do vrata, pa dolgi rokavi, niti ne, samo ramena odprta, pa tak dalje. Niso kratke hlače, mora biti trenerka in tako naprej. In sem recimo zvečer, ne, preden smo začeli prav za tistim drugim delom prakse, takrat si ti šel domov zjutraj, isti večer, ko si ti odpotoval domov, sem jaz na letališču čakal Igorja, pa vmes, ko sem čakal Igorja za en od naših punc, naročil trenerko, zaradi tega, da je lahko naslednji dan šla na praktični del. In pa to so take malenkosti pa zgodbe, ki
ti pač 3 tedne, ne, krojijo tvoje življenje in moraš biti ves čas nekje on alert. Ne, moraš biti na preži, pa moraš razmišljati za 6 ljudi, kaj bo, kdo bo, kak bo. Nikoli ti ni vseeno, ne, kljub temu, da načeloma bi se moje delo z njimi naj končalo ob 4. Končalo se je večinoma ob 5, 6 popoldne in potem se začne drugi del mojega dela. Tu so bile te razlike, ampak mislim, da že od takrat, ko sva prišla dol z letala, ko sva vzela avto, pa izbirala avto, takrat dalje sem jaz bil bolj. Vsaj meni se je tako zdi, kako si ti to doživljal? Ja, bom rekel, jaz glede na to, da za mene je bil Dubaj prvič, ne, prvič sem ga doživel, ne, bom rekel, sem se bolj fokusiral na tisto neverjetno toploto ob enih zjutraj, ne, tisto je bil kar šok. Kaj je bilo, 36, 37, ja, tam nekaj? Prijetnih. Nisem tega opazil, no. Sem se bolj fokusiral na okolico, pa preveč stvari je bilo, preveč je bilo stimulantov iz okolice, pa avti, pa ne vem, zdi se mi, da v tistem trenutku ne gledam toliko po osebah, ampak nekak spoznaš okolico, si jo zapomniš, ker pač jaz sem tak, da ko si okolico nekak pogledam, jo kar hitro potem skapiram, oziroma si jo zapomnim in mi iz vidika, če bi se kdaj zgubil, ne, da vem, kje sem. Si si zapomnil Global Village? Načeloma v shopping centru se ne bi zgubil. No. Ne. Global Village so tiste hiše, ki to niso. Ko smo se vozili, sem ti pokazal, vidiš tiste hiške zadaj? Aha, ja. Ja, vidim, a to je to ne. To šli naprej. Aha, ok, to je bilo, ja. Nekaj teh starih fint smo mogli uporabiti pri tebi tudi. Ne? Ja, definitivno se na koncu tudi več sam nisem toliko mlad, ne, tak da. Aha, ok. Žak, kaj tebi ostalo tak iz tega najnega skupnega časa? Nam kaj ti je ostalo najbolj spomino? Razen hrane. Hrane je bilo dost. Mislim, imam menih par takih stvari, ko mi je ostalo res spomino, no, ampak od vsega bom rekel to, da dejansko pač, takak si tudi sam povedal, ne, v stari jugi bi temu rekli, nema odmora, dok traja obnova, ne. Pač ni odmora, ne. Ne greš tja počivati, ne greš tja se relaksirati, se fajn met, uživati, ne. Mogoče, da sem jaz dobil občutek, ko sem prve 3 dni, mislim, da 3 dni. 3 dni smo bila še sama. Ja, smo bila sama, pa je bilo malenkost mogoče prva 2 dni, da je bil malenkost manjši tempo, ne. Ampak, Ne greš tja počivati. Ne. Zakaj ne greš tja počivati? Ja, zaradi tega, ker to delaš, zaradi tega, da boš kasneje imel nekaj od tega, da boš preživel, da bo biznis šel naprej. Ne. In jaz mislim, da ta aspekt ljudem ni ravno poznan, ker vsi vidijo to, kar sva tudi sama nekak se pogovarjala. Ne. Vsi vidijo dober avto, pa vsi vidijo Dubaj, pa tam sem bil, pa tam sem bil. Ne. Wow, ja, Aleš hodi uživati v Dubaj, ne. Ne greš uživati v Dubaj, ne, pač greš delati v Dubaj. In enako je tu v Sloveniji, ne, pač če imaš kak vikend za sebe, to še ne pomeni, da si zdaj falot, ne, pa ker uživaš, pa greš, ne vem, na pamet rečem, nek malo bolj prestižen hotel nekje v Sloveniji. Ne, pač to greš, ker si najverjetneje ostalih 5 ali pa 6 ali pa 7 mesecev delal, ko oso, če se lahko tako izrazim, ne. Pa mi to vseeno, ne, mislim, tempo, jaz iskreno povedal, ti si me prosil, ko sva se pogovarjala o tvoji ideji, ne, o projektu, sem rekel, poslušaj, če greš z mano, potem sem ti naprej povedal, to ne bo odmor, to ni dopust, jaz hodim delat. V bistvu timeline je bil zelo zanimiv, mi da sem prišla v stanovanje ob pol enih zjutraj, tam nekje, ne, pol enih zjutraj, hrana je bila pri nama ob pol 2 zjutraj. Ja. Yep. Sva pojedla, ob 2 so šla spat, ob 6.30 je zvonila budilka. Yep. In sva začela pripravljati stvari. Narušila sva si zajtrk, ker še nisva bila v trgovini, tudi da bi lahko, ne, tudi to naredila. Dubaj je zanimivo mesto iz tega vidika, da kadarkoli v 24 urah si karkoli želiš naročiti, praktično lahko dobiš. Yep. Pred vrata. Ampak od 11. ure do povda naprej, sem jaz predaval. Soboto in nedeljo. Jaz sem prišla iz petka na soboto zjutraj. Ne? In predavanje je trajalo načeloma do 7 zvečer. In edino, kaj sem imela dejansko prosto, in to sem pač poskrbel, glede na to, da si bil prvič tam, da sem šla malo okrog.
da si šla kaj pogledat, ne, da si šla na kako večerjo ven na pijačo, pa da si kaj videl. In pa najbolj prost dan, ki bil, je bil dejansko ponedeljek, ker so tečajniki začeli hodati šele popoldan, pa smo imeli tudi to, tam dve lokaciji, ne, torej po našem Marušu smo šli v Abu Dhabi in so si privošla pa šla pogledat Kraljevo palačo, Kasr al-Watan. Kak se ti je to zdelo? Ne? Meni je ta zadeva fantastična. Ja, jaz mislim, da jaz ne rad priznam, da se motim, ne, ampak bom rekel kar nekaj stereotipov. Žal moral, bom rekel, so se mi porušili. No. In ta stereotip o tem na nek način slabšem muslimanskem svetu ali pa ne bom rekel slabšem, ampak načeloma, da so oni nekaj manj od nas zaradi tega, ker pač živijo sred puščave, ne, pač to je kar hitro se mi zrušilo, ne, prideš v Dubaj, potem pa, ko smo bila v na splošno, ko smo šla okoli, pač res čistoča, neverjetno, ne, sred puščave čistoča, bom rekel, to neko spoštovanje kulture, do, pa ne toliko do religije, do drug do drugega, pa tudi načeloma pravila igre, ne, ne bo mi doben povedal, da imamo v Sloveniji, da v Sloveniji nimamo teh pravil, imamo jih, pa se jih doben ne drži, ne, ker pač zakaj bi se držali, če se on tudi ne drži, ne. Tam pa je nekako vehementno, da se vsi držijo pravil, ne, in meni je ta način razmišljanja, gledano iz vidika mojega prepričanja, ni toliko slab, ne, definitivno ni toliko slab, ampak ja, marsikateri stereotip glede na splošno tega dela sveta se mi je spremenil, no. In se mi zdi, da Dubaj, pa nasplošno Emirati, no, se mi zdi zelo dobra izkušnja za vsakogar. No. Edino mogoče ne avgusta, ja, it. To pa mogoče januarja. Ne. Dobro, mi smo imeli en večer, tak čeprav tis večer je bil recimo ful zanimiv. Ne. Ja. Zanimiv, kako jaz doživljam Dubaj, je to prvič, prideš tja pa vidiš, kaj je mogoče. Kaj pomeni organizirano delo? Kaj pomeni vizija, ki se dejansko izvaja in ni samo v denarju, tako kot ljudje mislijo, ne? Je dejansko v tem, da so, da neka disciplina, da so pravila jasno postavljena in da se jih je treba držati. Zanimivo je, da policije praktično ne vidiš. Pa, zdaj, ko razmišljam nazaj, res nisem videl. No. Nismo videli. Ja, mogoče, da smo videli 2-3 avte na avtocesti, ko smo se pejali, ampak moramo razumeti, da to je, mi da se vozila od najnega stanovanja po tečajnike, pa potem Šarđa, kar pomeni, da je ena pot v eno smer trajala, približno uro pa pol. Ja. Pa v petih dnevih sva srečala mogoče 2-3 policijo. Praktično jih ne vidiš, zaradi tega, ker je Dubaj spada med najbolj varna mesta na svetu. Spada med najbolj čista mesta na svetu. Pa to je zato, ker so pravila zelo jasna. In ljudje, ki pridejo tja, se jih držijo. Praktično vsi. To je tisto, kar jaz doživljam. Torej, vidiš, kaj je mogoče, kje se da narediti, pa kam lahko priješ, ko ima nekdo jasno vizijo. In tam predvsem ima jasno vizijo, oni pravi ruler of Dubai, ne? Torej šejk Mohamed Al-Maktoum. To ne, je to, kaj meni Dubaj pomeni. In pa možnosti tam tisti večer, ko je tebi bilo najbolj vroče, Žak, ne, da smo spoznali recimo nekoga poslovneža, uspešnega poslovneža iz Pariza, ki je tam preživljal svoj čas, ampak smo se na hitro povezali in pa še danes recimo so v kontaktu. Ja, mislim, bom rekel, jaz živim živim v Ljubljani, Štajerc v Ljubljani, to sicer se ne obnese, ampak jaz temu pravim, da sem vohun, ne. Da, če bi slučajno bilo kaj takega, hitro sporočim nazaj v rodno domovino, ne. Ampak Ljubljana, na primer center Slovenije, bilo kak hočeš, nočeš. Ampak da bi primerjal tisto z Ljubljano, pa ne govorim zdaj po velikosti, govorim po tem, kaj se dejansko koncentrira na tistem malem mestu na arabskem polotoku, no. Je neverjetno, ker načeloma vsako glavno mesto je center, ne, pa tega ne boš nikjer doživel. No. Ne boš doživel, da imaš toliko vpliva, toliko moči, toliko denarja na enem mestu, pa zdaj bojo vsi rekli, ja, pa veš, to je zaradi nafte, to je zaradi... Pa ni, ne, pač to je
neka strategija, ki že zadnjih 60, 70 let dela v skupni smeri, ne? In država gre skupno pot. In jaz nisem, v Sloveniji se ne želim postavljati na dobeno politično sfero, to se mene ne tiče, jaz sem izključno v biznisu, videoprodukcije in tu je moj fokus. Ne? Ampak to nam manjka, ne? To nam manjka v Sloveniji, ker hočeš, nočeš, oni živijo boljše, ne? Živijo lepše, živijo enostavnejše, kot živimo mi. Kljub temu, da je okolica bistveno manj prijazna, kot pa pogoje, ki jih imamo tu mi. In ko pogledam zdaj nazaj, bi si enako želel, na primer, za Ljubljano, ne? Da bi vsi bili na tak način po pravilih, po predalčkani, ampak ne gre. Ne? Kultura je toliko drugačna tam in tu, da je nemogoče. Je pa res, da je škoda na trenutke zaradi tega, ker vidim pa prednosti Dubaja napram, ne vem, če bi zdaj direktno primerjal Ljubljano. No. Je pa res, da vsak je svoje sreče kovač. Ne? In nekdo najde srečo v, bom rekel, v nekem zelo malem kraju, nekdo najde srečo v Ljubljani, nekdo pa najde srečo v ogromnem vele mesto, kot je Dubajno. Kak je tebi bilo potem s tem tisti ta drugi del, ko si se vrnil domov, ne, pa si začelo delo potem počasi tukaj, kje bi ti videl neko razliko med tem, kaj sva počela tam, pa kaj sva potem počela doma? Definitivno je to drug Aleš, no. Bom rekel, se opazi razlika, zdi se mi, da nisi toliko sproščen v Sloveniji, kot si v Dubaju. No. Ampak ne mislim zdaj s tem, da v Dubaju pa ti hodiš okoli sproščen, pa ker te dobe ne pozna zaradi tega. Ne, zdi se mi, da pritisk podjetništva v Sloveniji je drugačen kot pa tam. Zdi se mi, da si tam lažje dihaš, če si podjetnik, v tvojem primeru. To je moje osebno opažanje. Bi pa rekel, da tudi jaz, glede na to, da se nahajam v neki branži, ki je zelo taka hitra, zelo hitro se razvija, zelo hitro gredo stvari iz ene skrajnosti v drugo, ne, tudi jaz ne morem, kako se temu reče, lahkotno iti spatno, ker imaš cel cet v mislih, kaj bo jutri, kaj bo teden dni potem, kaj bo mesec dni potem, no. In se mi zdi, da pogoji za biznis so v Dubaju 10-krat boljši. No. Nedvomno. Je več konkurence, je nasičen trg, ampak vse ostalo se mi zdi, da te dost manj obremenjuje. Ne, in to nekaj let že opažam pri sebi, to recimo, da ko grem, ko potujem ven za kakršnokoli poslovno pot, diham lažje zunaj. Pa je to čudno, pa mi marsikdo reče, ja pa, veš, samo ena je domovina, pa rečem, ja, dokler ta domovina za tebe koliko skrbi, pa ne pričakujem, da bi nekdo na mesto mene delal, razumem, jaz izredno rad delam, obožujem to, kar delam danes. Obožujem to, predvsem s tem novim projektom, kaj zdaj pripravljamo je, da lahko podjetnikom, ki so obremenjeni, ki imajo dosti drugačne obremenitve kot pa to, kar marsikdo vidi pa razume, lahko pomagam njihovo življenje spremeniti v nekaj, kar jaz rečem epic life. Ne samo epic life, ampak da jim lahko pomagam postati zgled svojemu socialnemu okolju, družini in pa peljati stvari naprej in pa živeti življenje dejansko pod svojimi pogoji. To je to, kaj si res želim delati in zato sem se lotil tega novega projekta in pa po drugi strani to, kaj delam z izobraževanjem osebnih trenerjev, kjer lahko njim v bistvu pokažem iz mojih več kot 20 let trajajočih izkušenj, kaj se da narediti drugače ali pa kaj se da narediti boljše. Tudi o tem smo malinko zgovorila in pa pač treba počakati na izid. Ne smemo vsega. To je lažje delati zunaj. Mindset je dost drugačen. Ne? Mi imamo še vseeno nek... Tako imam občutek. No? Ti si mlajša generacija od mene, pa me zanima, kako ti to dojemaš. Jaz imam občutek, da imamo v Sloveniji še zmeraj tak močno omejen mindset. Omejen mindset iz tega vidika, da ne vidimo priložnosti pa možnosti za rast, ampak smo pripravljeni ostati v nekih kalupih, v katerega nas je postavljal, tak klišejsko se sliši, ampak sistem, rečemo izobraževalni sistem pa tak dalje. Kak ti to doživljaš? Mislim, jaz sem, glede na to, da prihajam res iz malega kraja na Pohorju, no, je moja smer bila bolj ali manj znana. Ne? Torej,
Jaz sem iz Lorenca na Pohorju in tam greš v osnovno šolo. Iz osnovne šole greš v srednjo šolo Ruše, Max Maribor, bog ne daj kam drugam, ne? In če imaš dvojke, trojke, greš na poklicno šolo, če imaš štirke, petke, greš na gimnazijo. Ne? Meni se zdi to zgrešeno do potankosti, zaradi tega, ker res je butasto, da ne gledamo na to, kaj dejansko nas veseli. Ne? In ko jaz zdaj pogledam nazaj, meni je žal, da nisem avtomehanik. Takoj bi bil avtomehanik, ker me ful veseli mehanika, avti na splošno me zelo veselijo. Ne? In zdi se mi, da to nas zelo omejuje. Ne? In potem, ko greš v podjetništvo, ali pa ne bom rekel podjetništvo, rekel bom, ko greš v neke poslovne vode, ne? ko začneš iti biznis na nek način, ne? Je težava, ker ne upaš zaradi teh omejitev, ne, boš rekel, ne, lej, drugi delajo to, od tam do tega, jaz bom tu vmes, ne, ker ne bom šel preko te črte, ker drugi tega ne delajo, ker od tam naprej pa delajo drugi. Ne. Uh-huh. Stvar, ki sva jo midva delala, se je ne loteva en človek v Sloveniji. Se jo loteva ekipa z budžetom, z ogromnim denarnim vložkom, ne, z ekipo, ki potuje s tabo, ki to, ono, vse, ne, dela. In to je tisto, kar bom rekel, kar lahko na dolgi rok neko razliko naredi, ne. To je, bom rekel, zelo pomembno, ker v Sloveniji se zelo omejujemo. Razumem. Kaj bi Žak ti delal zase, torej kaj bi rad videl sebe, da delaš v bodoče? Kaj so tisti projekti, ki bi si jih ti želel delati več, poslovno? Definitivno nadaljevati zgodbo korporativnih vsebin, torej predstavitev podjetij, promocijskih stvari za podjetje, neke konference, to so korporativne smeri, potem tudi branding vsebine, torej neke komercialne vsebine za predstavitev znamk, oglasi na splošno, ne. To, kar si pa res želim nadaljevati, pa res dvigniti nivo tudi v Sloveniji, pa bojo ljudje zdaj se najverjetneje kar nasmejali, je pa rad bi spravil poročni video na en drug nivo, ki ga v Sloveniji marsikdo ne bo razumel, ali pa ne, da ga ne bo razumel, večina ljudi bo rekla, veš, kaj boš tu vdvigoval, ne, se stvari so bolj manj jasne, ne. Jaz pa mislim, da temu ni tak, da lahko pač to mejo podrem in lahko grem mimo tega, ne. In tega se najbolj veselim. No. Veselim se seveda podjetniške poti, ampak od vsega, kar si pa želim, da bi res šlo preko nekih meja, je pa ta poročni video. No. Ker je, bom rekel, v Sloveniji zelo malo dobrih izvajalcev tega. No. In tu se pa želim kar zdefinirati, čeprav, kot sem rekel, primarno je še zmeraj podjetja so tista, za katera si želim delati večino. No. Bi bilo zanimivo, recimo, v podjetjih, ker dost podjetij v Sloveniji imajo svoje začetke podobno, kot smo mi začeli nekje. Torej, obstaja ena oseba, ki je to izgradila praktično iz nič. Koliko ti misliš bi bilo zanimivo podjetnika, osnovnega podajalca ideje za to, veš, posneti, razložiti njegovo zgodbo, jo predstaviti njegovo idejo in pa ali je sploh zadovoljen s tem, kam se je zadeva razvila, koliko bi to bilo pomembno. Zdaj mogoče tu prideva na eno tako točko, kjer se potem mnenja zelo lomijo. Ne? Eno mnenje je, da lahko iz vsake stvari naredi zgodbo. Ne? Pristaš tega s njaz. Potem imaš pa druge ljudi, ki pa pravijo, ne, lej, pač stvari so jasne, ne? Nima vsak dobre zgodbe, ni vsak Ivo Boscarol, ni vsak, ne vem, Joc Pečečnik, ne? Ni vsak Elon Musk, ne vem kdo, iz ne vem kakih. Jaz mislim, da ni res. Jaz mislim, da je vsak človek zelo, zelo unikatna zgodba. Ne? Ampak ljudje pozabljajo, kaj pomeni branding, kaj pomeni to, da ti narediš znamko. In to, da ti narediš znamko, ni to, da ti narediš brandiran produkt, če se razumemo, ne? Torej, ni to, da si ti uspešen, da imaš produkt in ga prodajaš in produkt pripelješ Kitajske. Uspeh je to, ko ljudje
vzamejo tvoj produkt in začnejo ime podjetja, brand podjetja, znamko podjetja povezovati z neko skupino produktov. No. To je uspešno podjetništvo in teh zgodb v Sloveniji je ogromno. Jaz mislim, da vsak podjetnik, ki želi nekako svoje podjetje predstaviti in ga približati ljudem, da ljudje razumejo, iz kot je podjetje prišlo, iz kot je nastalo, kaj je zgodba podjetja, bi morali na tak način razmišljati, da zgodbe so v bistvu ljudje. Ne? Ljudje so vsak po sebi zgodba in če to zgodbo zapakiraš v eno celoto, lahko res približaš zgodbo podjetja ljudem. No? To je zelo pomembno. Žak, hvala ti za danes. Če ste šli do tega dela, ki je po mojem mnenju daleč najbolj pomembni, pa ste podjetnik, imate podjetje, ali pa iščete morda nekoga, ki bo vašo poroko naredil ali pa ovekovečil v videu za res posebno, potem je Žak iz mojega vidika prav gotovo tista prava izbira. Vse, kar morate vi narediti, je, da pogledate opis pod tem podcastom tukaj spodaj in pa najdete vse njegove kontakte na mestu, zato da ga lahko kontaktirate. Jaz bom rekel za danes hvala in pa se vidimo, slišimo v naslednji epizodi.